Ja, v zadnjih dneh na srečo zelo velikega povečanja števila pacientov nismo opazili. Zagotovo je osveščenost ljudi pomembna. Verjetno vse te kampanje, pripomore, ki smo jih že imeli v preteklih letih, da se ljudje zavedajo, kaj početi v vročinskih valovih. Smo v mesecu juliju opazili nekoliko povečano število bolnikov s srčnim infarktom v primerjavi s podobnim obdobjem spomladi. In tudi to so bolezni, za katere je znano, da so v taki vročini, da so pogostejše. Medtem ko nekih resnih primerov vročinskih udarov na srečo v Ljubljani nismo imeli. Najbolj ogroženi so starejši, bolniki s kroničnimi boleznimi. Še najbolj so tu srčno-žilne bolezni tiste, ki so pogostejše. Pogostejše so dehidracije, to naredi po domače kri bolj gosto. In znano je tudi po literaturi, da število srčnih infarktov, število možganskih kapi se v takih valovih vročinskih poveča. Poveča se tudi lahko število poslabšanj kroničnih pljučnih bolezni, kadar je vročina, nastaja več ozona, to je dražljivec za pljuča. Ampak na srečo v zadnjih dneh povečanega števila teh pacientov nismo zabeležili na naši urgenci. Zagotovo so dojenčki in majhni otroci tisti, ki so prva bolj ogrožena skupina, ker sami nima dostopa do tekočin, sami ne nadzirajo okolja, v katerem so, tako da tu je predvsem odgovornost staršev, da umaknejo otroke iz predvsem vročih vozil, da ne grejo na neke športne aktivnosti, ko zunaj najbolj vroče, da imajo otroci dovolj za pit, da so starši pozorni, kadar so otroci bolj razdražljivi, da pomislijo na pomanjkanje tekočin, na dehidracijo, da ker je to pitje predvsem v takih vročinskih valovih pomembno. Nosečnice, če smo že pri otrocih, so tudi skupina, ki je bolj občutljiva na tak porast temperature, ker je oddajanje toplote iz telesa otežkočeno. Po pogostnosti so pa najbolj ogrožena skupina vseeno starostniki. To sem že omenil, pacienti oziroma bolniki s kroničnimi boleznimi, ki jemljejo terapijo, bolniki, ki imajo tudi neke mentalne težave, ki so na terapiji, kjer so ti znaki dehidracije lahko težje prepoznani. In pa ogrožena skupina, predvsem tisti, ki se ne morejo umakniti v hladnejše prostore, ki delajo, ki so fizično aktivni, tudi takrat, ko zunaj najbolj vroče, a ne. To so gradbeni delavci, tisti, ki morajo biti na cestah. Tam je treba poskrbeti za zadostno količino tekočin, ker v takem obdobju, ko zunanje temperature se približajo naši telesni temperaturi, je potenje praktično edini mehanizem izgube toplote iz telesa in takrat je zadostno pitje tekočin izjemno pomembno. V samem kliničnem centru včasih težko rečemo, da je neko obdobje povečano število pacientov. Gre za to, da tudi sicer dnevno pa tedensko variira število pacientov, ki prihaja na urgenco. Ampak tudi podatki iz svetovnih velikih registrov srčno-žilnih bolezni, kjer govorimo o milijonih pacientov, se kaže, da kadar temperatura začne naraščati, temperatura okolja govorim, in kadar se povprečne dnevne temperature približajo 25 stopinjam, to pomeni, da so temperature ponoči okrog 20, čez dan pa se približa 35, da znatno poraste število teh zapletov, skratka srčnih infarktov, možganskih kapi. Tu gre v ozadju seveda pri povečani temperaturi okolja, je lahko telo bolj obremenjeno, izgubljamo se potimo, izgubljamo več tekočine, če tega ne nadomestimo, se kri zgosti, gostejša kri, seveda je bolj podvržena strjevanju in to povzroči potem te zaplete. Na srečo ta trenutek v bolnici nimamo nikogar, ki je bil samo zaradi vročinskega udara v bolnici. Pri poslabšanju kroničnih bolezni je pa vsakemu posamezniku težko pripisati, da samo vročina tisti povod, a ne. Tu gre bolj za incidenco oziroma pogostnost, ko se v takem obdobju poveča.